Predlog o uvedbi univerzalnega temeljnega dohodka je predlog o tem, da bi država vsem državljanom ali prebivalcem od določenega leta starosti dalje redno izplačevala fiksno, za vse enako, neotuljivo in z ničemer pogojevano minimalno vsoto denarja, definirano na način nediskriminatorne pravice in nepomoči, torej ne glede na narodnost, minulo delo, spol, starost ali katerikoli drug pogoj. Če bi uvedli univerzalni temeljni dohodek, bi bili na boljšem vsi, tako državljani kot država, saj bi ob primerno izbranem primerno izbrani višini univerzalnega temeljnega dohodka lahko država prihranila sredstva v primerjavi s sedanjim načinom izplačevanja različnih dohodkov. Pri UTD ne gre za podpiranje lenuhov, saj bi bil UTD tako visok ali nizek, da bi spodbujal ljudi, da bi kljub prejemanju UTD-ja delali in služili denar. V nekaterih državah je UTD že sprejet in ima zelo pozitivne učinke. Tako je na državnem nivoju uresničen na Aljaski, na lokalnem nivoju pa v nekaterih predeljih Namibije, Brazilije in Argentine. Kaj bi UTD pomenil za študente in delavce z nizkimi dohodki? UTD bi bil lahko rešitev za tiste študente, ki so zdaj primorani čez dan delati, ker nimajo dovolj sredstev za preživetje, po noči pa študirajo. Delavci z nizkimi dohodki bi lahko v slabem delovnem okolju ohranili dostojanstvo in se iskali boljšo zaposlitev, tako glede plačila kot delovnega okolja, saj ne bi bili popolnoma odvisni od nizke plače in strahom zaradi tega, ker so na robu preživetja. Glavni poudarki UTD. Ne nazadnje gre pri UTD za demarginalizacijo marginaliziranih. UTD povečuje družbeno integracijo in destigmatizira. Nekoga, ki zdaj potrebuje pomoč in to išče pri raznih ustanovah, se ne bo več označilo, saj bo pomoč nadomeščena s pravico. UTD povečuje vključevanje najrevnejših na trg dela in dobrin. UTD krepi avtonomijo posameznika, zmanjšuje namreč eksistenčno odvisnost od države, od delodajalcev, od dobrodelnih akterjev, od primarnih skupin, kot je družina, na primer. Vse več strank sprejema v svoj program tudi UTD. Prvi sta bila progresivna stranka PS, zdaj Zelena koalicija, ZKO, nato Zares, zdaj SMS Zeleni, SEM, DSD, uresničito je proučevala SD, za UTD se zauzemajo podmladki nekaterih stran, tako na levi kot na desni.